dve let nazaj je bil na našem koledarju XC90, to je ta velik džip. Od takrat naprej pa so si želeli, da bi dobila še eno baby varianto tega Volvota. In danes je tukaj za nama, nov Volvo XC40. A ni res, kaj mini XC90, ima te značilne torove luči, paket opreme intro, pa v bistvu osnovni dizelski D3 motor z avtomatskim menjalnikom. Kot sem že prej omenil, so tele Ledger Ometi del serijske opreme, če pa doplačate, lahko dobite še one dinamične prilagodljive. Naslednja stvar, kaj pa vsi opazimo, je pa tale velika maska, pa z velikim Volvo znakom. Žigar standard. Na zadnjem delu tega Volvo ta zgodba ni drugačna. S tole linijo luči ohranja tisto ta pravo Volvovo dediščino, pa tudi tele meglenke so v bistvu v enaki obliki. Tudi pri platiščih vam Volvo pusti veliki izbire, od 17 pa do 21 palcev imate na voljo, pa tele so za primerjavo 19 palčne. Stransko linijo tega Volvo ta lepo zapolni tale črna plastika, ki naredi še ma bolj terenski vides, pa zelo paše s tole belo barvo avta. Tudi če je tale najmanjši izmed XC-jev, ima še zmeraj elektronsko odpiranje prtljažnika, ima tudi precej prostorno dvojno dno, na vrh je pa še nekaj posebnega, to je pa v bistvu tipsko korito za Volvo XC40 od podjetja autopeprohe.si, ki izdelujejo taka korita. Tako da, če bi imeli vi kaj podobnega, pokukajte na njihov link, ki bo spustila spodaj. Tule prtlažno korito je precej uporabno za vse tiste, ki ostajo kakšne drobnarije ali pa se vam posuva kakšen pesk od kakšnih hojzerjev in bi radi zaščitili svoje dno. Lahko zbirate med takim ali pa tudi, da imate v bistvu silhueto vašega avta. Meni se zdi kar dobra rešitev. Na spritnem sedežu sem prej sedel jaz in je tudi tako neštiman. Tako da zadej je pa vidite, da je res ogromno prostora, tukaj brcam, kakor čem, pa še nad glavo je velik placa. Glede na to, da je tale Volvo opremljen s paketom Intro, je tukaj noter veliko materialov, ki so zelo prijetni na otip, pa tudi veliko mehke plastike. Ampak glavna stvar, ki meni pritegne največ pozornosti, sta pa tale dva zaslona. Tale osrednji, ki ima v bistvu digitalne števce, pa tale tukaj, ki upravlja vso multimedijo, ima tudi Apple CarPlay, navadno navigacijo, pa vse nastavitve v avtu lahko upravljate z tega dela. Sedeži so v tem avtu oblečeni v navadno blago, ima pa tale sedež tukaj eno švedsko zastavco, ki je pa zelo lušten detalj. Armaturna plošča ima tukaj sredinske letvice v črni barvi in pa v vzorcu zemljevida, kjer je bil ta avto narejen. Všeč mi je tudi tale sredinska konzola, ki je v bistvu dovolj dvignjena, da lahko roka normalno počiva na sredinskem zaslonu. Tukaj zraven pa so dodali tudi tale košek za smeti, ki ga v bistvu lahko potem odstranimo in stresemo njegovo vsebino. Tukaj je pa tudi ročica avtomatskega menjalnika, ki jo pomikamo naprej pa nazaj. Za ročno prestavljanje pa v bistvu levo in desno, kar je pa tudi zanimiv feature. Tale pokončen zaslon pri Volvotu nam je poznan že kar nekaj časa in moram reči, da je zelo odziven. Na prvi strani si v bistvu lahko sami nastavimo spodaj, do katerih stvari bi radi dostopali najhitrej, potem tukaj na levi strani pa lahko sami upravljamo z vsemi asistenčnimi sistemi, ki jih ta avto premore. Tale Volvo pride kar bogato opremljen že serijsko z asistenčnimi sistemi. Tukaj spredi ima eno kamero, ki v bistvu nadzoruje prometne znake, pa pešce, kolesarje, pa avtomobile pred vami, tako da se lahko tudi zasilno ustavi, če je to potrebno. Potem ima tudi možnost pomoči pri spustu navzdol po klancu, pa še mnogo drugih stvari, ki jih lahko potem doplačate in jih je tukaj čist preveč, da bi jih danes vse naštel. Tudi pri izbiri motorjev vam Volvo nudi kar veliki izbire, od bencinskih do dizelskih, pa tudi kombinacijo s štirikolesnim pogonom ponuja. Čeprav gre za najšibkejši dizelski motor iz palete, gre v bistvu za dvolitrski štirvaljni dizel, 150 konji, kar pa v bistvu sploh ni tako malo. In v kombinaciji z 8-stopanskim avtomatskim menjalnikom se ta Volvo res pelje zelo uglajeno. Podvozje pri tem avtu je precej čvrsto, ampak za svoj razred se ta avto še vedno pelje bolj na udobni strani. Pa tudi kakšen ovink mu ne dela preveč težav. Pri intro paketu imate na voljo tudi dva vozna profila, normalen pa eko. Zdaj, če doplačate še malo več, jih dobite še nekaj več, ampak s pomočjo tega eko programa lahko rečem, da je neka normalna poraba za ta avto okroglih 6 litrov, pa če se trudite ali pa ne. Plus točke se pa tale avto zasluži tudi z udobjem. Že veliko Volvotov sem pohvalil glede sedežev in tudi ta ni izjema. Ja, glede na to, da si parkrat že zaspal zadnji na sedežu. Pa še ena stvar, ki sem jo prej pozabil omeniti, so pa zvočniki v tem avtu. Tale Volvo ima na voljo 3 različne pakete zvočnikov. Tale ima ta srednjega, se pravi Volvo Premium Sound, ki je precej dober. Lahko pa doplačate še za Harman Kardon paket. Upam, da sva fajn prenesla tale vtis švedski tudi na vas. In če še niste subscribali, dejte, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!